to je to, kar si na morju in potem kakorkoli pravijo, da imam dober internet, kakor vidite, pa ni tako dober in te vedno lahko nekaj preseneti. Ali pa je bila tema tako močna, da me je kar odrezalo, ker se je zdelo, da je to čisto dovolj za enkrat. Da je čisto dovolj, tako da se vam iskreno opravičujem, ampak to je višja sila in se tej višji sili pač moram nekako prilagoditi, da pač ustavi se in se ponovno potem prižge. Ok, bistvo vsega tega v prvem delu, ki je trajal skoraj 20 minut, sem vam želela povedati, da sprejemanje je nekaj, kar resnično je prav, da najprej izustite, najprej ozavestite, vidite, začutite, se zavedate, preden lahko delate korak naprej. In če tega koraka ne naredite, boste v svoje življenje privabljali podobne ljudi, to pomeni ljudi, ki bodo v vaše življenje prihajali z razlogom, točno z razlogom, da to vidite. Da to znate zaznati, zakaj so tukaj, da znate poskušati delati korak po korak, kajti samo z izzivi, to v učbeniku življenja zelo lepo piše, da nažalost, to ni zdaj nažalost, trpljenje je nekaj, kjer mi, ko spoznamo trpljenje, lahko začutimo srečo. Če smo mi skozi srečni, mi ne znamo začutiti, ali smo srečni ali nismo srečni. To pomeni, imate te vale, gor, dol. No, kakorkoli, da mi ne bo spet prekinilo vmes. To mi sploh ni všeč, ampak glej, sem to zdaj sprejela, nisem več perfekcionistka, da bi pol rekla, zdaj bom pa vsaj na novo, pa ustavila, ali pa grem, kar nadaljujem naprej. In se bom dotaknila samo zgodbe v službi. Mož me je danes zjutraj vprašal, hvala Daniela, Zlata, ja, Zlato mi je napisala, da je tako. Danes me je moj mož vprašal, v kakšnih različnih stopnjah, ko govorim, jaz vedno mojim strankam rečem, bodite voditelj ali voditeljica, objektivna voditeljica ali voditelj, ampak z empatijo. To pomeni čustveno inteligenco. Dovolite si to začutiti, dovolite spustiti svoje srce, ampak vedno naj bo pa še objektivno. In zdaj, če se spomnim sebe, jaz rečemo, v Zlatani sem bila bolj objektivna, mogoče malo manj s čustveno inteligenco, v našem podjetju sem imela preveč čustvene inteligence, temu rečemo, da sem bila bolj mama, ko pa karkoli. Pravi voditelj je pa nekaj na tak način, ampak ko se sooči s svojimi izzivi. No, in dajmo pogledati primer, kar se vam dogaja, do česa prihaja in kako bo to še prišlo. Najprej, kaj vas lepo prosim, vsi tisti, ki menjujete službo, zapomnite si, to je tudi področje, ki je spet bi lahko odprla celo študijo o tem govoru. Kadarkoli greste iz podjetja, ali delodajalec, ali če ste delodajalec, ali če ste zaposleni. Zapomnite si, da s temu svojemu zaposlenemu delodajalcu ste imeli nek odnos in v tistem času sta en drugemu koristila. To pomeni, da resnično ali je zaposleni delal in je izpolnjeval neke svoje naloge, za kar se je zaposlil in je zato dobil plačo, regres, dopust, to pomeni en drugemu sta nekaj dala. In bolj ko se bosta znala spoštovati in reči, ok, to je ena zgodba, ki se je končala, bila je krasna, veliko dobrih stvari sem dobil, veliko dobrih stvari sem se naučil, veliko dobrih stvari je ta oseba prinesla v podjetje. Če ostanemo na pozitivni ravni, sem prepričana, da bo v podjetje prišla druga oseba, boljša, kaj govorimo boljša, z več znanja. Če bomo pa to osebo kritizirali ali če boste kritizirali voditelja, ki je delal, ki je to naredil, boste dobili še nekoga, rečemo še hujšega, kot ste ga dobili prej. Zaradi tega, ker je neko sporočilo, ki ga je potrebno se naučiti. Zato marsikdaj, ko berem sporočila in potem, ko ta knjiga odlično opisuje razliko med kdo je
kdo je žrtev, kdo je rešitelj in kdo je, na primer, gospodar. To pomeni, gospodar, jaz jo imenujem zmagovalka, če veste, jaz ko rečem zmagovalka, to pomeni, rečemo žrtev, pa zmagovalka ali pa zmagovalec. To pomeni, ne postavljamo se v vlogo žrtve, zato ker potem vedno najdemo se v vlogi žrtve in žrtev nikoli ne gre gor, žrtev vedno rabi hrano, žrtev vedno potrebuje nekoga, da nas ima rad. To pomeni, iščemo pri nekomu drugemu ljubezen namesto pri sebi. Ok, da se vrnem nazaj. In ko dobite sodelavca ali pa sodelavko in pol mislite, da ta sodelavka ni primerna, da ta nima toliko znanja, kot ga imate vi, da ne obvlada tega, je vedno dobro najprej pogledati dobre stvari. Ja, to je pa tako na morju, ker smo pol takoj zraven in se vse sliši. Ana? Je dobro pogledati dobre stvari. Bom počakala, ker tako ne vem, če slišite eno ali pa drugo varianto. Vmes bom pa pogledala, kdo me gleda. Aha, glizele se moja mami preklopila, Katja je živo, Katja sem videla, da vidi, Ana je zraven prisotna in tako. Evo, Vesna, draga, zgodba ima še nadaljevanje. Super, super, super. Naj vaš mož ne bo hud, ne vem, to zdaj nisem prebrala, ampak bom pogledala, kaj mi je napisano. Evo, zdaj pa lahko nadaljujem naprej. Pomeni, enkrat sem ime sprekilno, enkrat to, sigurno neko sporočilo, nekaj se vedno zgodi z razlogom. Ko rečemo, iščemo pri osebi vedno, poglejmo dobre stvari. Spomnite se vsi tisti, ki ste se zaposlili v tem podjetju. Spomnite se, zakaj ste se zaposlili. Kaj je bil razlog, če ste se zaposlili izključno zaradi tega, ker ste potrebovali finance. To nima blage veze oziroma nobene veze z vašim mišljenjem, z vašo srečo, kar pomeni, da to se bo tudi potem zgodilo, ko boste poštevali svoje srce, ko boste lepo spustili, da boste znali začutiti, bo prišla takšna služba. Vendar, vsi tisti, ki ste iskali podjetje, kakšni odnosi, kako je to, kako se lahko zgodi, da to, kar ste videli, da kar naenkrat čez 3 leta, čez 5 let, je to najslabši delodajalec, najslabši sodelavci. Ne, to so samo stvari, ki so prišle in ko so se vam odpirale, da bi vi sproti spoznavali sebe. In na tak način spoznavate konkretno, da rečete, ok, to je podobno, kot imam jaz. To je nekaj, kar nimam, ampak zakaj me tole boli, zakaj mi to ni všeč in se dotaknete svojega izziva. Vsaka oseba, ki vas moti, resnico, ki vas moti, to je ful dobra knjiga Leadership in Self-Deception, izredno dobra knjiga, ki sem jo tudi predlagala, celo našim vodjem, direktorjem sem dala, da jo preberejo, da razumejo, da nihče ni v vaše življenje prišel, da bi kar tako prišel, ampak je prišel z namenom. Tako da, upam, da ste nekaj razbrali ven iz tega, kar sem vam poskušala povedati. To sem hotela povedati, da danes sem nase ponosna, koliko znanja imam in koliko znam operirati nekimi določenimi stvarmi in koliko se vrnem nazaj in rečem, kakšne sodelavce sem imela ali pa kako smo si bila tle podobna. In bi rekla tako, ničesa ne obžalujem za nazaj, veliko kaj se pa učim iz nazaj za naprej. Tako kot ko sem knjigo pisala, najtežje mi je bilo pisati knjigo, iskreno povedano, se vrnati nekaj let nazaj, takrat, ko je bilo tisto najtežje moje obdobje, ker sem že toliko sem naredila že transformacije, da sem mogla malo še pobrskati za nazaj. Sprejmite, lepo prosim, tako naredite danes, nič ni naključno, tako vse je z namenom. Vesna, vi sigurno veste, če ste mi tudi to knjigo poslala. Vesna mi je poslala to knjigo, ko sem dobila to knjigo, nekaj sem rekla, da bi vam rada prebrala ven iz knjige, je bilo tako, ker je ugotovila, da sem mogoče za stopnjo, ne vem zdaj, če je ona ugotovila, ta knjiga ni prišla kar tako k meni, z razlogom, da me mogoče ljudje kdaj ne razumejo, ker sem že toliko korakov naredila v podjetju in videla, kaj se dogaja in ne znam na najbolj enostaven način vam približati, tako kot to sprejemanje. Ali pa ko rečem ljudem, daj spusti za Božjo voljo, spusti že enkrat. In pol je
enostaven primer napisan noter in si rečem, oh my god, kako enostavno bom zdaj to znala ljudem povedati, čim bolj enostavno, da me bodo res razumeli, evo s papirčkom in točno ta zgodba je not napisana. Kako je dobro, da veste, kaj pomeni, ko se govorimo o žrtvi pa o zmagovalcu in tako naprej. Ok, vrnemo se spet malo nazaj. V službo, ko pridete v službo, ko spoznate svoje sodelavce, naprimer jutri, ko boste šli v službo, jutri je petek, krasen dan, ponavadi imate petke najraje, jaz imam vedno najraje ponedeljke, ko greste v službo, dragi moji, jaz začnem delati, konkretno začnem drugi teden delati, zdaj prvo, kar pokličem vse moje punce, ki grejo z mano na križarjenje, ker so vse enake in točno sem začutila, zdaj vmes niso se slišale z mano, niso dobile signala, kak tisti dvom prihaja, a smo dovolj dobre, je to pravo ali to ni pravo, to je ta dvom, noter v nas in to se nam potem dogaja in v službi in doma, vse povsod. To je moj vzorec, vrsto let nazaj, dvom, a je to prav ali ni to prav, a je to prav ali ni to prav. Isto to je v službi. Ko pridete v službo, pogledajte, zakaj ste prišli, pogledajte svoje sodelavce, dajte prosim poiskati dobre stvari najprej pri njih, ker ko boste našli dobre stvari, so to vaše dobre stvari. Potem pa poskušajte eno slabo, eno, rečemo, malo manj dobro lastnost najti pri svojem sodelavcu, ne takoj s temi začeti. Ker to ni sprejemanje sebe, to je toleriranje, ko pol poči. To je isto tako, kot da bi rekli, moža pustite enkrat v eno soboto, pa drugo soboto, pa reči, da je v redu, mož drugo soboto toleriram. Ta tretjo soboto, kaj se zgodi, mu več tega ne, da mu ne tolerirate, tolerirate, butnete ven. In takrat, ko butnete, on sploh ne ve, odkot je to vse vam prišlo. Ok, da zaključim nekak misel, ki sem vam jo poskušala danes povedati. Pa preklopila bom telefon, ker vidim, da se mi bo to tudi spraznalo. Evo, čisto vse, nas mi bo šlo vse, šem, da se še preklopim. Tudi to mi že kaže. Evo ga, sem že nazaj. Jutri, vse tiste, ki greste v službo, vsi tisti, ki greste v službo, jutri, ki ste v službi, začnite najprej pogledati, sprejemati svoje sodelavce, vodje, dragi voditelji, absolutno se to enako, bi vas prosila, da enako razmislite glede vaših sodelavcev, ki jih imate, čisto enako. Poiščete dobre stvari in če ne boste našli dobrih stvari, vedite najprej eno zadevo, da ste zelo, zelo, zelo prezahtevni do sebe in da je to vse še del otroštva, ki je spet lepo napisano noter v knjigi. To je tisto, ko rečemo, ne vem, transakcijska analiza zelo lepo govori, da do 3 let vse to, kar v resnici smo, vse to dobimo in to ponesemo naprej. Ta knjiga pa potem konkretno še en enostaven primer opiše, s ptičjimi možgani, zelo dober primer. Ampak najprej poiščite in potem naslednjo fazo, katero naredite, pojdite za manj dobro lastnost. In ko prijete do manj dobre lastnosti, vprašajte se, zakaj me boli, s čem je to povezano. Ne takoj reči, to ni moje, to pa absolutno nimam, s tem se pa absolutno ne strinjam. Mogoče ni konkretno v tem primeru, lahko da se vam to dogaja v primeru partnerstva ali prijateljstva. Vi niste samo oseba v službi, vi ste oseba tudi doma in ste tudi med prijatelji. To pomeni, gledajte kot cel krog. Zelo dobra je tudi ena knjiga, ki sem jo danes dobila od ene slovenske avtorice, mislim, da je terapeutka, ki je zelo lepo napisala tudi o zvestobi. In to bomo se tudi enkrat pogovarjali, če boste seveda za to. Naslednja tema je sigurno sprejemanje partnerstva. Kako sprejemamo partnerja, na kak način, kaj se dogaja, ko ne razrešimo en vzorec in potem se ta vzorec, spoznamo drugega partnerja, je ta vzorec še večji in spoznamo tretjega partnerja, je krat 3 in tako dolgo, dokler si ne soočimo in nalijemo čistega vina. Fuck, to pa jaz nosim, to je moj izziv, jaz ga moram rešiti. In isto je v službi. V službi boste prvega voditelja dobili takšnega, z majhnimi koraki, če bi ga takoj se soočili s tem, bi to sprejeli. Drugi, če se ne soočite, zamenjate službo, boste dobili še težjega in še težjega in še težjega. In pred kratkim sem spoznala, to je moja znanka,
je drugače iz Velenja. Nikoli nisem imela priložnosti, to pomeni, ženske se 3-krat manj odpremo kot moški. 3-krat manj. Ženska bo vedno si dala make-up gor, si bo naštimala frizuro, se lepo oblekla in ko bo kdo vprašal, kako je, bo rekla super, fantastično, vse se. Pač smo naučene, da smo lepe, fine, fajn. No in zadnjič mi je prvič v življenju, tako, odkar se poznama vrsto let, res se poznama že nekaj let, po mojem 10 let, prvič mi je rekla, ker sploh mogoče ne ve in zaradi tega jo izredno spoštujem. Imela je izziv v službi, bila ena izmed najbolj uspešnih študentk, najbolj uspešnih. Bila je izbrana med top 5 ljudi, ki pač v svojem poslu. In dobila je voditelja, ki jo pa ni tako sprejel, zaradi teh svojih lastnosti, ki jih ima ona, ker je tako močna, dobra, sposobna in tako naprej. In kaj je? Vsa leta je to vzela kot neko priložnost, da pokaže, da dokaže sama sebi, da to zmore. Zato pravim, ženske, za božjo voljo, dajte se pogovarjati, dajte odpreti, dajte si povedati. Mi bomo to, jaz definitivno, kar bom počela naprej, kar bom počela naprej in kar konstantno želim delati, da se začnete odpirati. Drage moje, če se vi ne boste odprle, kako pričakujete moške, da se odprejo? Ženske so značilne za to, da se odpirajo in da rečejo, strah me je to, strah me je onga, strah to. Moški tega ne zna. Moški ne more priti moškemu pa jamrati, joj, veš kaj, mene pa to gor dol. Kaj moški naredi? Moški ponavadi, kaj znajo, grejo in to, kar imam jaz, in grejo na deci vinčka ali na kakršenkoli pijačo. Bolj, ko se boste odpirale, bolj, ko boste začele govoriti, bolj boste poiskale svoje, to meni, tek imate na drugi strani čisto podobno osebama. Sam boste začele imeti delati na globini, ne boste se začeli pogovarjati o drugih, ker o drugih vas ne zanimajo, zanimajo vas samo vi, vaša družina, tisti ljudje, zaradi katerih lahko delate premike. Veste pa, kje so največji premiki. Nikogar ne moramo spremeniti, lahko spremenimo samo sebe. Pomeni, za konec naj mogoče zaključim z ničim, saj sem že 10-krat zaključila z enim istim. Začnite, dragi moji, se sprejemati, si priznati, kaj so vaše dobre lastnosti, kaj niso vaše dobre lastnosti. Sporočite, povejte javno, tako partnerju, tako kot prijateljici, tako sodelavcu, soočite se s tem zaradi tega, da prekinete ta vzorec. Tako dolgo, kot tega vzorca ne boste prekinjali, to pomeni, če v službi mislite, da ste obdani z napačnimi ljudmi, boste v svoj oddelek, v svoj teritorij, čim bližje, toliko težji, kot ste do sodelavcev, toliko bližje bo prišla oseba z še večjimi vzorci. Še več vzorcev bo imela, to pomeni, ki vam bo lahko simpatična in bo top, super, ta prava, ampak ko se boste pa dotaknili vzorcev, ima pa ona ali pa on, ta oseba, še večjo to bolečino. To pomeni, če si mi ne upamo priznati, česa ne znamo, da rečemo, jaz sem fenomenalna, jaz obvladam vse, vse. Dobili boste podobno osebo, zelo podobno, s še večjim, to pomeni egom, da bo rekla, jaz vse obvladam, to jaz prav čutim, že pri mojih nekaterih sodelavcih. A veste, jaz pravim, da sem že čarovnica, seveda se po teh hajah, že po moje ajuaskah, že postaneš malo čarovnik, ker res se spustiš te globoko not v sebe, zato ko si tak razšlenjen, čist pa te sestavi. Ko gledam sodelavko ali pa sodelavca, že znam začutiti, ali me sliši, ali pa je to samo tako, da me gleda zato, da posluša ali sliši. Posluša ali sliši, ja. Ali me sem tako posluša, ker me pač mora poslušati, ali me sliši. In če si boste dovolili najprej spustiti in reči, tule mi manjka, boste lahko rasli naprej. Ja, zdaj bom pa končala. En dan sem še na dopustu.
po dopustu. Program sem že naredila, krasen program. A veste, ko kdo reče, aha, to je predrago, ono, ne morem si privoščiti pa to. Jaz tudi vem, kaj znam. Jaz vem, kaj lahko ljudem dam. Jaz vem, koliko jim lahko dam in ni mi razlog, da delam, ampak da oddelam in da tej osebi, katera bo delala z mano, zdaj bi si srčno želela, zdaj imam sestavljen program, kjer bom delala z 12 voditelji, zaradi tega, ker mislim, da kdaj se največkrat naredijo največji premiki, ko ti šeraš, ko ti izustiš to, kar se dogaja na teh obredih, ko ti šeraš svojo bolečino, ko rečeš, to pa to se mi dogaja, ko ti izustiš, takrat jo ozavestiš in takrat lahko delaš. Ker ponavadi tako in tako pridejo podobni ljudje, samo odvisno na kateri stopni so, kjeri stopni se karkoli dogaja. Evo, 25. grem na križarjenje, tako da imam še nekaj prostih mest, tako da bom vesela. Vsi tisti, ki se želite pridružiti, seveda tisti, ki želite delati na sebi, ker križarjenje je res delo na sebi. To pomeni, se bomo sprejemali, bomo spoznali, delali EFT tehniko glih zaradi tega, ker sem jaz delila mojo tehniko, da moj vzorec manj vrednosti sem rešila, da je to bila kot ena potenca na to z EFT tehniko. Potem, če ne bomo mogli se sprejeti, bomo težko odpustile in če se ne sprejmemo, ni šans, da naredimo odpuščanje nekomu. In ko ne odpustimo nekomu, ki nas je mogoče prizadel, ki nam je karkoli slabega naredil, ali je to vodja ali partner, ni šans, da mi naše življenje premaknemo naprej, ampak bomo vedno živeli v preteklosti. Tako da, to je moje sporočilo. Jaz želim delati, da ljudje rastejo, da se zdravijo, ampak da zdravijo sebe in da delajo korak naprej, da postanejo boljši ljudje, boljši vodje. In moja ciljna skupina so voditelji in tisti, ki vodite, vodje, kakorkoli, zaradi tega, ker vi sploh ne veste, koliko pečata date svojim sodelavcem. Če imate vi notri močno zavist ali pa ljubos karkoli, tekmovalnost, boste to prenesli na svoje sodelavce. In če to spoznate, prerežete ta vzorec in potem ne zaposlujete več take ljudi. Prerežete zaradi tega, ker se soočite s tem. Ja, in pa bi spet izla 2 uri govorila. Ok, če ste za to, hvala, da ste bili z mano, hvala vam, iskrena hvala tudi za to, ker ste sprejeli, da se je pač zgodilo, da bo ta 2 videa. Če ste za to, da bi želeli, da naslednjo temo obravnavamo sprejemanje pri partnerstvu, zakaj pač pride tak partner v naše življenje in zakaj je dobro, da sprejmemo, ker če ne boste dobili še novega, je treba to razrešiti. Pa eno zgodbo vam bom delila od enega krasnega moškega, to bom pa zdaj za na konec povedala, ker se mi zdi tako lepo, kaj je povedal. Krasen moški, 45 let star, vse, to pomeni res tako stabilen, čisto vse, kar je situiran, krasen, mislim, nimam kaj reči, krasen moški. In sem ga vprašala, ko se je ločil s partnerko, zakaj ne želi, mislim, zdaj je najlepši čas, ker je res ta pravi, marsikatero bi lahko našel, zakaj ne najde partnerke in kaj mi je rekel. Ko bom razrešil svoje vzorce, jo bom našel, ker če ne, se zavedam, da v te vzorce, ki jih imam jaz, bom dobil tudi njo takšno in potem bom mogel še njene vzorce razreševati. Najprej bom poštimal sebe, pogledal, zakaj se mi je to zgodilo, na katerih vzorcih lahko se ozavestim, jih odstranim in potem bo prišla, je rekel, pol bo prišla oseba tako brezpogojno ljubeznijo, čisto ljubeznijo, ko bom pa lahko živel do konca svojih dni z njo. Tako da zelo lepo, zelo dobro razmišljanje, to pa v naslednjem videu. En krasen